Lahko. V programu Združene levice me prepriča zelo prepoznavna naravnanost v socialno problematiko, ustvarjanje številnih skupnih prostorov za strpno življenje različnih generacij in različnih kultur. Hkrati pa so načrtovani projekti usmerjeni v skupno javno dobro, kar pomeni, da gre v ozadju za zagotavljanje kakovostnih javnih vrtcev za vse otroke, najrazličnejših dopolnilnih programov v šoli, različnih točk zbiranja za mlade in pa za starejše. V programu pa se posebej odraža tudi stalno iskanje poti, kako ljudi vključiti v soodločanje v mestu, kar se obrestuje oziroma je potem kot posledica močna identifikacija ljudi z mestom, tako pri reševanju različnih problematik kot pri uživanju in življenju v mestu samem. To so ključni razlogi, zakaj podpiram Natašo Sukič za županjo in čim več, želim čim več glasov za Združeno levico v mestnem svetu.